Aí é torce pra carne do Pita. Da bomo čim več, na koncu skupaj naredili, da bo Marjan takšen, kot je vstopen. Vesel je v kamniki in urno naprej. Evo. Imamo tudi tri znane slovenske osebnosti, ki nam bodo spregovorile o poteku oziroma rezultatih letošnjih volitev v Kamniku. Spoštovani Kamčar, meni je izjemno veselje, da sem tukaj v tej družbi zbran. Jaz sem prvošel Marjan to zmago, on je edin pošten, on se zauzema za ljudi, za vse njihove države. Mislim, da je to en velik plus za Kamnik. On bo dosegel tisto, kar so se ljudje zmeraj želeli. Je pa dejstvo, ne smemo zdaj pozabiti, tudi njegova tekmica sem izredno spoštoval, ampak odločila je tista večina ljudi, tisti, ki so se prizadevali za podeželje, za vse to, Marjan to zna cet in to je v njemu velik plus. Jaz sem zelo vesel za njegovo zmago. Spoštovane kamničanke, dejstvo je, da je Marjan to zmago zaslužil.
kajti on je prizadevan, on pozna človeka vsakega posebej, tudi oni njega poznajo, zato mislim, da se je to zmago definitivno zaslužil. Mi smo ga podpirali, to je dejstvo. Dejstvo je tudi, da se on zna uživiti v probleme ljudi, to bo zdaj dokazal v tem njegovem mandatu. Mislim, da je to najboljše, kar se lahko prebivalci Kamnika oziroma kamniške občine želijo. Hvala. Spoštovane državljanke, cen državljani, predvsem pa prebivalci občine Kamnik, še v mojem imenu lepo pozdravljeni. Mogoče se sprašujete, zakaj je moja udeležba tukaj zelo tako pomembna, ampak jaz sem lahko rečem, da sem tudi osebno imel priložnost poznati Marjana Šarca, sva tudi osebna prijatelja. Lahko rečem, da je ta njegova zmaga pomembna, kajti ni samo nekakšen medgeneracijski odnos pomemben, temveč tudi za nadaljni razvoj Kamnika, kar je bistvenega pomena. Da nekako zaključim to razmišljanje, on je oseba, ki lahko veliko pripomore in seveda to se bo tudi poznalo na infrastrukturi, tudi mogoče kje drugje. Hvala lepa.